Tukaj so poudarki današnjega pomurskega dnevnika. Vse več zdravstvenih domov po državi se sooča z odhodi družinskih zdravnikov. Bili smo v Lenartu, ki mu grozi podobna usoda kot Slovenski Bistrici. Do vikenda se splača počakati z nakupi, pred vrati je namreč festival nakupov in zabave v Mursko-Soboškem BTC-ju. Mariborski kriminalisti so stopili na prste kriminalcem, ki so ponarejali evrske bankovce. Prenova dotrajane in nevarne Markišavske ulice je prestavljena na leto 2028. Prebivalci so razočarani. Sončnih dni še vedno ni na vidiku, zato bomo morali še naprej s seboj nositi dežnike. Spoštovane gledalke in gledalci, gledate Pomurski dnevnik. Nedaleč stran od Pomurja, v Lenartu v Slovenskih Goricah, je napeto. Potem, ko je iz tamkajšnjega zdravstvenega doma, najpomembnejše zdravstvene institucije v Slovenskih Goricah, odšla zdravnica družinske medicine, 14. novembra odhaja še druga zdravnica. Če ne bodo našli zamenjave za njo, bo brez izbranega zdravnika ostalo 2800 ljudi, saj so ostale ambulante že polne. Da bodo v zdravstvenem domu Lenart čez noč našli novega splošnega zdravnika, pri kateremu bi se lahko opredelilo toliko ljudi, je malo verjetno. Se obeta nova Slovenska Bistrica? Miroslav Kraner je zgolj eden od skupno približno 2800 pacijentov, ki ne vedo, kaj se bo izcimilo iz dogajanja v zdravstvenem domu Lenart. Moja doktorca Davidovača bo zdaj odišla. Pol ne vem, kako bo naprej bil na operaciji zdaj v bolnici, kako pa tu naprej, pol pa. Je to neka negotovost za vas? Negotovost. Definitivno negotovost. Potem, ko je ena zdravnica družinske medicine že odšla. Pacienti, ki se z odhodom zdravnice Galije Višnar-Petol, ostali brez izbrane zdravnice, je svoj odhod za sredino novembra napovedala še druga. Obe odhajata v koncesijski ambulanti. Zaenkrat je ostalo brez zdravnika okrog 800 pacientov. Če nam ne uspe najti nadomestila, bo teh pacientov dodatnih še 2000. Vseeno upamo, da neki boljši scenarij oziroma bolj razumeveč, kot je bil v Slovenski Bistrici. V ordinacijo se začasno kot zdravnik splošne medicine vrača tudi dosedanji direktor zdravstvenega doma Jožef Kramberger, ki je odstopil neuradno zaradi teh odhodov. Zdravstveni dom Lenart pokriva skupno približno 20 tisoč prebivalcev, večina teh pa sedaj ostaja brez možnosti novega zdravnika. Ostale ambulante so namreč že polne. Mnogi pacienti iščejo zdravnike drugje. Žalostno. Ne vem, kaj je narobe, ne bom jaz zdaj pametovala. Vem pa, da je nekaj na vrhu narobe, to pa vem. To bi morali urediti. Ne? Jaz sem pač vseeno za javno zdravstvo. Pravijo, da je plača preniska, samo koliko se vidi, bi to ne bi bilo res. Manj naj privati delajo, pa bo. Da so preobremenjeni pa premalo plačani, tak jaz čujem, ne? Poleg rednih ambulant morajo zdravniki družinske in splošne medicine v Lenartu in tudi v primerljivih zdravstvenih domovih po Sloveniji opravljati tudi istočasno delo v urgentni ambulanti po razporedu. Torej, če nekdo pride v svojo ambulanto družinske medicine in je hkrati še razpisan v urgentno ambulanto, je na dveh deloviščih. Kot sem že rekla, če je nujen primer, gre na teren in potem ga tudi po dve uri ali pa še celo več ni, njegove pa pacienti pa potem čakajo. V zdravstvenem domu so že več let z razpisi iskali dodatne kadre, a jih zaradi splošnega pomanjkanja zdravnikov družinske medicine v Sloveniji niso uspeli pridobiti. Tamkajšnji župan je kritičen do vlade in ministrstva za zdravje. Ni nobena posebnost v Lenartu, da gredo zdravniki takoj, ko pač dobijo možnost, da lahko grejo v zasebništvo, da dobijo koncesijo, takoj grejo potem. Vkolikor koncesije ne dobijo, pa se pri zasebniku zaposlijo, je še jasen župan. Zato naj bodo pravila enaka za vse. Ljudje pa... Ni v redu to, kar se dogaja. Jaz pravim, mi navadni občani smo menda bolj pametni kot pa nekateri odločevalci. Zgleda. Občinam zdaj ne preostane drugega, kot da skupaj z zdravstvenim domom iščejo rešitve in čim prej zagotovijo zdravnike, ki bodo prevzeli programe in razbremenili obstoječi kader.
Drage gledalke in gledalci, odložite nakupe, če le niso nujni, saj v BTC City Murska Sobota prihaja pravi festival nakupov in zabave. Jutri in v soboto se bo nakupovalno središče prelevilo v mesto popustov, akcij in zabavnih dogodkov. Z nami je direktor BTC City Murska Sobota, gospod Mitja Horvat, ki nam bo razkril vse podrobnosti. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, gospod Horvat. Ali sem prav povedala, da je potrebno z nakupi počakati vsaj še do jutri? Ja, sicer mi pravimo sigurno, drugače povabljene tudi danes in vse druge dni. Ja, kot ste že omenili, pripravljamo za tradicionalni festival nakupa in zabave, pa je petek in soboto z pestrim programom in seveda največji poudarek pa na popustih in ugodnostih naših poslovnih partnerjev. Kakšne ugodnosti in promocije pa bodo na voljo obiskovalcem v BTC City trgovinah? No, vsi točno znani popusti, vsi znani popusti bojo znani v petek, takrat bo tudi razkrit na naši spletni strani, tako da priti morate nas obiskati v vsakem primeru. Drugače pa kot vsako leto naši partneri pripravijo res popuste, ugodnosti, da letos tudi kakšne nove. No, v novih trgovinah, v novih ambijentih pri nas v Murski Soboti, tako da poleg pestrega programa seveda povdarek na popustih, kot smo že povedali. Ali se letošnji festival morda kaj razlikuje od tistih iz prejšnjih let? Ja, vsak naš festival se malo razlikuje od prejšnjega, mi se trudimo biti vedno boljši, aktualnejši, zanimivejši. Letos smo tudi malo bolj trajnostno naravnani. Eno super razstavo smo pripravili skupaj z eno srednjo šolo, ne bom izdal. Prite, res vam ne bom žal, vse, ko so nam pripravili dijaki, je res vredno ogleda. Drugače pa tudi za najmlajše v petek, Čarodej, Magic Aleksandr bo prišel delavnice. Tega bova se še dotaknila, ja. Ne? Kakšne dejavnosti so oziroma dogodki so pa načrtovani za družine, otroke, pa tudi druge obiskovalce, rekli ste, zabave ne bo manjkalo. Tako, tako. Vse ta festival je namenjen dejansko celi družini, vsem našim obiskovalcem. V petek ponavadi pripravimo kaj bolj za mlajše generacije, tu skupaj z družinami, kot sem rekel že v 17. uri, potem nas prije obiskati Magic Aleksandr. Poslikave obrazov bodo potekale, štandi bojo, promocije, akcije. Na soboto potem dopoldan, se pravi, začnemo ob 8, z popusti, pa z akcijami, pa z stojnicami in promocijami. No, ob 10 pa potem pride Leopold prvi, ki nas bo potem zabaval in nas potem odpeljal do poznega popoldneva. Lani je bil festival zelo uspešen. Kakšna so kaj vaše pričakovanja glede letošnjega obiska? No, klik sem prej začel malo na to temo. Neke novitete smo pripravili, ene nove trgovine smo odprli v našem centru. Zapolnili smo tiste prazne vrzeli končno, ki so tam bile pri nas kar nekaj časa. Tako da jaz mislim, da obiskovalci bojo zadovoljni, bojo navdušeni. Res jih s veseljem pričakujemo in potrudimo se vedno za vsakega. In jaz mislim, da bo tudi letos tako. In za vsakega se tudi kaj najde, ne? Tako. Ob tem ste pripravili tudi eno mikavno nagradno igro, če nam lahko glede tega zaupate še kaj več? Ja, dve mikavni pampunci boste tudi prišli iz Ljubljane, ki boste v to akcijo tudi promovirali. To je bistvo poslika in potem sodeluje v nagradni igri. Fond je 1500 evrov, ki ga bomo razdelili potem med naše nagrajence. Tako da, ko kupite, poslikate spletno stran in potem se žreba. To pa verjetno ne bo edini takšne vrste festival. Do konca leta še nas vse eno loči nekaj časa. Kaj še lahko letos si obetamo? No, če lahko izkoristim to priložnost, če sem že tu, bi vsekakor povabil na Martinovanje, ki ga bomo letos pripravili 9. novembra. Na Martinovo soboto, super smo se zastali tudi to Martinovaj, mislim, da bo res vrhunsko, tako da vabljeni tudi tja, no pa potem do konca še rojstni dan, torta velikanka, sigurno bo še kakaj bend obiskal in kako nagrado podelil ali pa kakšno presenečenje, tako da do konca leta nam ne bo manjkalo zabave in doživeti. Tako da tudi, če vas kdo ta vikend ne uspe obiskati, pa ne bo zadnja priložnost za zabavo. Upam, da resim. Ja. Najlepša hvala, da ste nas danes obiskali in seveda vam želimo uspešno izvedbo dogodkov. Najlepša hvala za vabilo. Hvala.
V sklopu obsežne kriminalistične preiskave so kriminalisti policijske uprave Maribor prejšnji teden izvedli hišne preiskave na več lokacijah. Zaradi suma kaznivih dejanj, kot so ponarejanje denarja, preprodaja orožja in nedovoljena proizvodnja prepovedanih drog. Med preiskavo so odkrili kriminalne združbe, ki so v sodelovanju z italijanskimi osumljenci ponarejale denar predvsem bankovce za 20, 50 in 100 evrov, ki so bili izjemno kakovostni in težko prepoznavni. Skupno je bilo zaseženih za več kot 180 tisoč evrov ponarejenih bankovcev. Poglejmo izjavo. Ponarejeni bankovci so bili unovčeni v različnih trgovinah, bencinskih servisih, igralnicah, pri nakupih izdelkov preko spleta in podobno. Hudodelska združba je pri svojem početju bila zelo previdna in dobro organizirana. V sklopu preiskave navedenega kaznivega dejanja je bilo kriminalni združbi z območja Slovenije zaseženih 2833 ponarejenih bankovcev za 50 evrov in 390 bankovcev za 100 evrov, kar znaša skupaj za 180.650 evrov ponarejenih bankovcev. Zaseženi ponaredki so bili izjemno kvalitetni in na prvi pogled niso odstopali od pristnih bankovcev, prav tako so vključevali tudi nekatere zaščitne elemente. V zaključni akciji je bilo sicer osumljenim zaseženo tudi za 21.800 evrov protipravno pridobljene premoženske koristi. Dolgo pričakovana prenova ceste na Markišavski ulici, ki povezuje Mursko Soboto z Goričkim, se je močno zamaknila. Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, ki vodi vse aktivnosti, je projekt prestavila na leto 2028. Razočarani so tako prebivalci, kot tudi murskosoboški župan Damjan Anžel, ki bo o tej ničkaj vzpodbudni novici povprašal tudi pomurske poslance. Krajani Markišavske ulice so obupani, saj se je dolgo pričakovana prenova ceste, ki je v izjemno slabem stanju in ogroža varnost pešcev in kolesarjev, prestavila na leto 2028. Ulica, ki povezuje Mursko Soboto z Goričkim, zaradi pomanjkanja pločnikov, kolesarskih poti in slabe razsvetljave, ogroža varnost prebivalcev, predvsem pešcev in kolesarjev. Za prenovo je odgovorna Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, ki vodi vse aktivnosti, vključno z odkupi zemljišč potrebnimi za začetek del. Na nujnost ukrepov zaradi vse bolj nevarne ceste opozarjata tudi direktor lokalnega podjetja Janez Kodila in predsednik krajevne skupnosti Markišavci Milan Horvat. Medtem, ko je župan Murske Sobote Damjan Anžel že izrazil razočaranje od pomurskih poslancev, pa si želi pojasnil. Muhasto jesensko vreme z oblačnostjo in občasnim dežjem nas bo spremljalo tudi jutri. Nekaj sončka pa se nam ta teden še vseeno obeta, več v vremenski napovedi. Za nami je oblačen in deževen dan. V krajinskem parku Goričko in v Lendavi smo opoldan namerili 9, v Radencih in Murski Soboti pa 10 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, občasno bo še deževalo, ob morju bo lahko tudi zagrmelo. V vzhodnih krajih bo padavin malo. Predvsem v Vipavski dolini bo pihala šibka burja, ob morju pa jugo. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 16, najviše dnevne pa od 10 do 17, na Primorskem do 22 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti, Mariboru in Ptuju se bodo gibale med 8 in 9, najvišje dnevne pa med 10 in 11 stopinj Celzija. V soboto bo ponekod v zahodnih krajih še rahlo deževalo, na severovzhodu se lahko popoldne oblačnost trga. V nedeljo bo več sončnega vremena, zjutraj bo ponekod v vzhodnih krajih lahko megla. Temperature v Murski Soboti se bodo lahko v naslednjih dneh zjutraj gibale od 5 do 7, čez dan pa od 10 do 13 stopinj Celzija. To bi bilo za danes vse. Če želite izvedeti še več o dogajanju v Pomurju, pa vas lepo vabimo k obisku naše spletne strani www.tvideja.si. Hvala, da ste bili z nami in lep pozdrav do prihodnič.